Dobar dan, moje ime je Anja Pečić, prihajam iz Grinjana pri Kopru. Že 10 let se ukvarjam z turizmom oziroma gostinstvom. Odločila sem se pač za kandidaturo ali kakorkoli, zaradi tega, ker mi je program všeč in ker sem vedno verjela v gospoda Popoviča in njegove pač privržence. In upam, da mu lahko tudi jaz pri tem kaj pomagala. Prepričati ostale, tiste, ki niso prepričani.